Dobrodošli v Aktivni podcastu. Z vami sem Veronika Sivka in vabim vas, da se mi pridružite pri poslušanju navdihujočih zgodb aktivnih ljudi ter odkrivanju idej, kako lahko tudi sami izboljšate kvaliteto svojega življenja. Gosti v naših epizodah delijo svoje izkušnje in lastno mnenje, kar pa ni nadomestilo za nasvete strokovnjakov. Naša današnja gostja je Alenka Košir. Nekdanja ritmična gimnastičarka, manekenka, profesorica športne vzgoje in trenerka. S svojim znanjem je zasnovala posebne vadbe VIT, že 10. leto zapored bo pa letos organizirala prav poseben dogodek Vikend zate. Alenka, dobrodošla. Hvala lepa, živjo. Daj mi za začetek povej, kako si danes pričela svoj dan. Običajno so moje dnevi zelo podobni en drugemu. Ostanem okoli 7. ure, vzamem stvari za sabo, grem od doma in ponavad v pisarno. Ne zajtrkujem tako zjutraj, nekako mi to sem ugotovila, sem se vmes že trudila, ne, ker vem, da je bilo včasih tako govora, zjutraj treba jesti, Ja. Najpomembnejši obrok. Najpomembnejši obrok, ja, se to smo že obdelali, da ni, ampak dober. In sem se pol tako zelo matrala zjutraj, ko sem ostala, da sem jedla. Ne? Ampak sem ugotovila, da meni to ne ustreza. Jem pa potem recimo približno čez ene 2 urce, ker mečkam zalaufam telo. Tako da si pa prejšnji večer ponovato vse pripravim, ker zjutraj jaz nisem človek, ki bi recimo prav počas določene stvari delu, neke rituale, naredim tisto najnujnejše, ostanem, se pretegnem, to osnovno higieno uredim, popokam stvari in se začne akcija. Se potem kar hitro začne dogajanje. Ja, kar hitro. Sicer je tako, ne. Nekomu bo ura ob 7 tako dost pozna. Ne. Imela sem tudi določeno obdobje, ker sem pred 5. uro ostajala, ker sem imela že ob 6. zjutraj treninge. Tako da, ampak to je bilo meni zelo naporno, ker nisem jutranji tip. Tako da. No, se to je fajn, da se zavedaš tega, pa potem nekako prilagodiš življenje temu. Ja, a ne, se pravijo, da pač načeloma naj bi nekako se s tem dnevno-nočnim ritmom nekako tudi mi prilagodili, ampak jaz lahkoto spim tudi, ne vem, do 12, če treba. Res. Z lahkoto, ni problema, lahko je sonce, a ne pravi, ja, ampak, ki se začne dan, jaz to vse vem, ampak še vedno lahko zaspim, a ne, ljudje recimo imajo zjutraj težavo, če jih kdo zbudi ali pa, ko se enkrat odprejo oči, vstanejo, jaz to ne morem. Jaz recimo lahko odprem oči po zjutraj sonce, jaz z lahkoto zaprem oči nazaj in zaspim. Tako zelo rada spim, no. In zdaj mislim, da prihaja eno obdobje, ker si bom lahko tega spet naužila spanca, a ne? Ker v obdobju, ko so bili otroci majhni, sem dobila take otroke, vse 3, ki so zjutraj vstajali 5, 6, zelo malo spali, zelo slabo po noč spali, tako da dejansko sem se kar namatrala v tistem času, za moje potrebe, tako. No, boš pa zdaj toliko bolj uživala. Zdaj bom toliko bolj uživala in nadoknadila vse za nazaj. Kako pa je to, da si se navdušila nad športnim načinom življenja oziroma aktivnim načinom življenja? V bistvu mene šport spremlja že zelo od majhnih nog. V osnovni šoli, ko sem bila, sem začela trenirati ritmično gimnastiko čist po naključju. V bistvu je bilo tako, da so prišli na šolo testirati nas iz enega kluba in so pač poklicali vse punčke ven in so rekli, zdaj pa dajmo, probite narediti špago, a ne. Sem jaz naredila špago, sem bila dosti gibljiva, pa most in potem sem dobila neko vabilo, če pridem v klub trenirati, pa sem šla eno tekmo pogledati. Sem rekla, pa se v bistvu mi je to kar lušten, pa bi začela trenirati. In tako sem začela trenirati. No. Bila sem sicer, še, ko sem bila še mlajša, še pred šolo, sem bila tako ljubiteljica plesa. Ne. Doma so mi rekla, da sem skozi plesala. In tako se je začela moja športna pot. V bistvu mi je potem to všeč ratal. Pa je pa tako, ne, če si v nečem dober, ti ponavadi to da zagon, da se s tem nekakšne energijo za naprej, da se s tem ukvarjaš. Ne. In meni je to dobro šlo in pa kar naenkrat sem ostala v športu. Tako da, ja. Ja, je potem tudi športna kariera nekako
bila samoumevna na nek način? Ja in ne. Jaz v bistvu vmes sem prišel eno obdobje, tam bom rekla v puberteti, ko sem rekla, zdaj imam pa dostiga športa, zdaj bi pa jaz kaj druzga, pa sem imela vse možne, a ne, tiste ideje v glavi, kaj vse bom od obdobelo, ko sem hotela biti policajka, pa bolj pilotka, a ne, takrat, ko je bil un Top Gun film, po moje smo vsi hoteli biti piloti, pa kaj sem pol še hotela biti, pa učiteljica, pa pol sem hotela biti businesswoman, poslovna ženska, pa pol, ne vem, v bistvu ni bilo čist tako, da bi rekla, cel življenje sem si to želela in potem sem to uresničila, ne. Ampak na koncu je bilo tako, da sem končala spet pri športu. Kaj pa, če bi recimo mogla izbirati eno kariero, ki ni športno barvana, kaj bi izbrala? Umetnica bi bila. Ne vem, to mi je bilo vedno tako nekaj posebnega, všeč mi je bilo karkoli. A je zdaj to kot umetnik, kot plesalec, ali kot nek slikar, ali kot pevka bi bila tudi. Sam, ker ne znam peti. Mogoče bi se naučila. Mogoče. Kaj pa je bilo pri postavljanju tvoje kariere, nek največji izziv? Največji izziv. Mogoče to, da sem postavila neke meje v smislu, to je zdaj moje delo. Ne. Jaz sem začela to zelo ljubiteljsko. Ne. Dejansko mi je bilo to fajn delati. Niti nisem znala postaviti cene. In je bilo tako, da sem potem rekla, sem imela kar slabo vest, ker sem postavila ceno. Ne. Nekako sem rekla tisto najnižjo ceno, ki za to dejavnost je, sem postavila. Pa potem sem to držala zelo dolg časa. Ne. Pa mislim, da sem potem 10 let nisem spremenila cene karte in ko sem jo čez 10 let spremenila, ko so vsi imeli že višje karte, ko je bila inflacija, vse cene so šle gor, jaz sem imela še vedno tisto ceno. Ne. In ko sem jo spremenila za par evrov, sem imela ful slabo vest. Tako da tle, mogoče to mi je največji izziv, postaviti ceno, ki pa moraš jo postaviti. Ne. To sem se pa že naučila, da če je nekaj zaston, ni dober. Pa tudi, če je fantastično. Ne? To ljudje smo taki. Če, tiste stvari, ki so zaston, jih jemljamo kot samo sebi umevne in ni okej. Okay. Ja, jaz sem tudi opazila, da dostikrat recimo, če kupimo nek spletni program, se ga bomo držali, hkrati pa, ne vem, na YouTube ne bomo nikoli šli sami in poiskali nekaj. Ne. Ja, čeprav tudi tako, no, obstajajo tudi specialisti, ki tudi kljub temu, da plačajo, ja. Ne pridejo. Ampak ja, načeloma, če nekaj plačaš, imaš neko obvezo do tega. No? Ja, je res to. Danes ponujaš tudi ene take posebne vid vadbe, a bi nam povedala, na čem temeljijo? Vid trening je v bistvu, ga zdaj izvajam že 13 let. Trening je bil narejen zame, zato ker sem se pač, jaz sem imela pač otroke tako enega za drugim, tri, v tem času sem se ne 100%, ampak 110% posvetila temu, oziroma bom rekla, sebe sem mečkan dala na stranski tera. Ne? In kljub temu, da sem bila športnica, da sem bila fizično dobro pripravljena, me je tak način življenja pripeljal do ene take točke, ko sem bila stara, ne vem, 33 let, pa sem se počutila precej več stara. Imela sem določene težave, bolečine, brez energije sem bila in sem rekla, ok, zdaj moram nekaj spremeniti. Jaz moram res začeti trenirati, ker vem, koliko je to pomembno za pač neko kvalitetno življenje, za boljše počutje, lažje upravljaš vse ostale aktivnosti, a ne, kadar je telo fit. In potem sem iskala neke vadbe zase in sem pač ugotovila, da to, kar bi jaz rada, ne obstaja. In tako je potem v bistvu nastal trening vid. Gre za trening, kjer nekako skušam zajeti čist vsak delček telesa, ker vsak delček telesa pa nima veze, če je čist mečken delček telesa, je pomemben. In pa skušala sem naresti en tak trening, kjer bi zajela različne gibalne sposobnosti, ki jih moramo nekako obravnavati na treningih, če želimo neko splošno kondicijsko, dobro splošno kondicijsko pripravljenost. A ne? Ni samo moč, ni samo gibljivost, ni samo vzdržljivost, še ravnotežje je tukaj. Ogromen enih komponent je, ki vpliva na to, kako
da lahko rečemo, da smo mi dobro kondicijsko pripravljeni. In takih treningov je zelo malo. Imamo specialne treninge za vzdržljivost, ne razne teke, imamo treninge samo za moč, zelo male pa treningov, ki pa potem to povežejo celoto, pa naredijo še kaj za ravnoteže, pa naredijo še kaj za tiste pozabljene dele telesa, katerim ne namenjamo toliko pozornosti. Kako pa pol sploh uspe v eno uro vadbe oziroma koliko časa traja zajeti vse te vaje? Dejansko se ne gre za to, da je gre za neko večje število vaj, ampak so vaje tako sestavljene, da mogoče vključujejo različne, se pravi več delov telesa. Da mi vključimo recimo celo verigo, mišično verigo, se pravi ne lociramo se na eno mišico, pri določenih vadbah se recimo lociramo samo na eno, samo na biceps ali pa samo na gluteus ali pa samo na kvadriceps. Se pravi, tukaj gre pa bolj neke take kompleksne vaje, kjer vključimo večjo število mišic in na ta način ne samo, da jih krepimo istočasno, ampak tudi nekako to mišično koordinacijo ustvarjamo. Ker zelo pomembno je tudi to, da znajo mišice med sabo komunicirati. Nam nič ne pomaga, če imamo zelo lep pa močen biceps, če ga ne znamo uporabljati oziroma, če nimamo potem antagonista, se pravi triceps, ki je tudi sorazmerno razvit in nekako neko ravnotežje drži. To je zelo pomembno, to ravnovesje v telesu, kar se tiče delovanja samih mišic, je pomembno. In to najbolj nekako se naučimo s tem, ko delamo neke bolj kompleksna gibanja. Jaz si predstavljam, da je potem pri taki vadbi kar pomembno, da je tudi izvedba pravilna. Me pa zanima pri spletni vadbi, kakšen vpogled imaš v to, no, da tvoji vadeči res pravilno izvajajo te vaje? Ja, zdaj, ko sem jaz šla v bistvu na spletno vadbo, v času pač lockdowna, ker ni bilo druge opcije, jaz, če ne bi bilo tega, ne bi šla nikoli na splet, ker sem bila tega mišljenja, da nikoli ne moreš narediti dobrega treninga, da pač moraš človeka videti v živo, da ga lahko popraviš in tako naprej. Potem ni bilo druge opcije in je bila ta opcija z tem, da smo imeli pač vsi kamere prižgane in se nekaj, ok, sej, zdaj pa že toliko časa delam, da že približno, pri vsaki vaji jaz točno vem, kaj večina dela napačno. In jaz, brez da kogarkoli vidim, jaz rečem, pazi to, pazi to, pazi to. Zdaj, ki to delamo, pazi to. Jaz recimo ne rečem, zdaj bomo delali počep, pa delamo, štejem, en počep, dva počepa, ampak govorim, delamo počep, pazi, kako so stopala, kje so kolena, drži hrbet, spusti rame, odpri prsni koš, In v bistvu mi delamo počep, jaz pa konstantno naštevam stvari, na katere morajo pač ljudi paziti, In dobila sem ogromen feedbacka, da so rekli, joj, Madonna, posnetek je, Alenka, ampak ti kada veš, kaj jaz delam narobe, Dejansko, pač, jaz mislim, da je to praksa, To z leti dobiš to prakso, tako da veš, kljub temu, da ne vidiš človeka. Je pa res, da mi smo imeli kamere, tako da ti niso imeli vsi kamere prižgane, tako da jaz sem tudi dejansko videla ljudi, kako so izvajali. Je pa res, nikoli ni to isto kot ko ena na ena. Ko ti človeka vidiš, pa se ga lahko dotakneš, pa rečeš, tlele pazi, tukaj ima mečken aktiviraj. Ti tudi, če rečeš, aktiviraj stabilizatorje trupa, ni nujno, da jih. Tako pa, ki si zraven, pa ga se ga mečken dotakneš, pa on točno ve, kaj ti misliš. Tako da ni tako slabo, je pa seveda v živo nekaj, pač je drugače. Ja, sigurno. Danes organiziraš tudi že dogodke v živo, zdaj organiziraš že 10. leto vikend zate. A bi nam povedala malo več o tem vikendu? Ja, to je pa tudi vikend nastal spet iz nekako z moje situacije, ker sem s kolegicami govorila, sem ugotovila, da smo ženske tako na trenutke malo, ko bi rekla, skope do sebe in se ne spravimo nekam, da bi šle nekam, da bi se sprostili. Vedno najdemo milijon izgovorov, Če je pa že vse se poklopi, pa rečemo, se kam pa bi šle, Zdaj se nam pa še ne da še to organizirati in se reka, jaz bom zorganizirala en vikend, kjer bo tako
da je en odklop, da ne bo zdaj samo ležanje, ne bo pa tudi, bila sem tudi na določenih raznih dogodkih, kjer je bilo tako, ki se je šlo iz ene delavnice na drugo, na tretjo, na četrto, na peto, ne, in sem rekla, ne, tega tudi mi ne rabimo, ne, ker imamo že tako natemperane urnike, rabimo nekaj, da pač nekam greš, da se sprostiš, da imaš čas za klepet s prijateljico, da mogoče spoznaš kakšne zanimive ljudi, da je malo aktivnosti, ne preveč, a ne? Mi imamo recimo, kar se tiče fizične aktivnosti, imamo ponavad petek eno, sobota eno, pa v nedeljo eno. A ne? S tem, da niso to take stvari, ponavad ljudje mislijo, reče, oh, ja, ampak jaz nahodim na tvoje treninge, to ni za me, ne? To je samo za te, ki hodijo na tvoje treninge, ne, ne. V bistvu so aktivnosti take, da lahko pride vsak, brez kakršnegakoli predznanja. A ne? Ni moj namen, da jih zdaj, jaz v bistvu, tudi če bi želela, ne moram v trenih nič narediti s človeka. Ja. A ne? Treba je pač neko daljše obdobje trenirati, da lahko rečeš, da je nek učink. To je bolj zato, da pač ljudje se spoznajo s tem in da se mečkan razmigajo. Potem imamo pa zelo zanimive vsebine od kultura oblačenja, ličenje, nega kože, hormoni, prehrana, skratka, v bistvu take tematike, ki ženske, ki nas zanimajo. In tri dni, letos bo 10. leto, tako da pripravljamo eno posebno, more biti za 10. leto. Ja. To je to, oktobra. Dobro. Katerega oktobra imaš datum? Nimam še datum, aha, zato ker še lokacijo še iščemo. Aha. Ampak ponovat je to prvi ali drugi vikend oktobra. Ha, je pol še dovolj toplo. Lih fajn je. Ne? Tudi ja, smo imeli že tok, tako srečo z vremenom, ki smo imeli na morju, tako da smo se tudi še kopali. Ja. In je zelo fajno. Ja, zveni super. Na svojih vadbah dajaš, kot si že omenila, veliko poudarka tudi na dele telesa, ki jih mogoče malo zanemarjamo ali pa pozabimo na njih. Kako si pa sama odkrila, da so te deli telesa v resnici zelo pomembni? V bistvu moja prijateljica, ki je že dlje časa v tem, me je konstantno spodbujala, ne? In mi je nosila vso noge čevle, to moraš probati. In pa če sem jih probala, pa sem rekla, pa ja, se je v redu, ampak se moje čevli, zato to, kaj se jaz ne nosim petk toliko velika, ne? Večinoma sem v športnih nekih supergah. In pa nisem jo všeč, pa grdi so, ne, ženska itak. Ampak ona je tako bila zelo ustrajna in počasi se stvari tako poklopila, da sem se jaz pač dejansko večkrat srečala v življenju z ljudmi, ki so bili v tem, in ker sem začela mečkano v tej smeri razmišljati, sem videla, da v bistvu ja, to je pa. Tukaj smo pa mi zašli z našo kulturo zelo nekam v en tak ekstrema, ne, kar se tiče zdravja stopal in pa obutve, ki jo nosimo, tako da tako nekak vse je poklopil in sem se znašla sred tega. Kako pa lahko stopala vplivajo na neko zdravje oziroma kakovo življenje? V bistvu ogromno. Ne? Če sam pomislimo, da so stopala naš edini stik s podlago. Edini. A ne? Mi hodimo po stopalih, ne hodimo po vseh štirih. Se pravi, vse informacije o tem, kakšna so tla, kakšni so nakloni, kako moramo mi postaviti telo, katere mišice se morajo aktivirati, dobimo preko stopala. In če mi damo stopala v nekaj zelo oskega in nekaj zelo s trdim podplatom, z debelim podplatom, dobimo zelo slabe informacije o tal. Kar pomeni, da tudi potem posledično vsa tkiva ne moramo optimalno aktivirati, ko hodimo oziroma ko se gibamo na splošno. Ne? Stopala so senzorni organ, vplivajo ne samo na to, kako se mišice aktivirajo, ampak tudi na naše ravnotežje, na propriocepcijo, se pravi na to zavedanje našega telesa v prostoru, zdaj tukaj, kje je kakšen delček telesa, amortizirajo sile, ki delujejo na nas, se pravi, če je stopalo, a ne, že sama zgradba stopala nam pove, da gre za nek kompleksen organ. Zakaj, kako to mislim? V enem stopalu je 26 koščic. Se pravi, v dveh je to 52, to je ena četrtina vseh kosti je v stopalih, v telesu. A ne? In je logično, da deli telesa,
ki imajo toliko koščic, imajo verjetno te koščice z nekim namenom, a ne? Da se te koščice nekako premikajo, ne zato, da so zabetonirane v nekem čevlu in da se pač tako, ker potem bi mi imeli na mesto pala eno kost, a ne? Ne bi imeli 26 mehnih koščic. Verjetno so z nekim namenom te koščice, kar pomeni, da če mi to damo v gips, a ne, jaz se hecam pravim skozi v gips, potem je to tako, kot da bi en del telesa skor odrezali stran, a ne, ga onesposobili. Vemo, kaj se zgodi, če damo roko v gips, pa imamo 14 dni v gipsu. A ne, kako mišice atrofirajo, kaj se zgodi z mišicami, v bistvu dobesedno ne znamo, a ne, imamo čuden občutek, ki damo gips dol, ne vem, jaz sem imela gips, a ne, pa približno vem, kako kašen je občutek. Tako da stopala so ekstremno pomembna in je škoda, da ne dobijo v bistvu več pozornosti. Do kakšnih težav pa lahko pride? Miljavžen težav, če se malo pohecam. Že same bolečine, a ne? V stopalu ogromno enih težav je, ki se dogajajo v samem stopalu, se pravi od haluxa valgusa, to je ta bula, a ne? Ko grejo prsti skupaj, pa se potem ta metatarzalno falangelni sklep se odebeli in potem to boli. Potem recimo plantarna fascija boli. A ne? To je eno zelo močno vezivno tkivo na stopalnem loku, ki zaradi tega, ker ga neustrezno pač ki ga ne raztezamo, a ne, lahko rata tako togo, rigidno in vleče in lahko nastane trn v peti. Potem imamo lahko težave za hilovo tetivo, ki ni dosti elastična, spet zaradi tega, ker dvigujemo peto in hilova tetiva se ne razteguje in zgubi svojo elastičnost in potem, ko zgubi svojo elastičnost, ker je to tako močna tetiva, a ne, vleče kost in spet pride do tega trna, potem imamo lahko Mortonov nevron, imamo kremplaste prste, kladivaste prste, kaj še, kakšne so še. To so recimo samo bolečine v stopalu. Ampak vse te bolečine so pa povezane z pač celim telesom. A ne? Kadar stopalo je nefunkcionalno, kadar ne amortizira sil, ki deluje naše telo, lahko pride do težav v kolenu, kolku, ledvenem delu, tudi ramenih ali vratu, a ne? Ker mi potem s telesom to kompenziramo. In pač težave se pojavljajo po celem telesu. Ja, je potem ta ustrezna obutev in neka skrb za stopala res en tak velik... Neka osnova, ja. Kaj pa lahko naredimo? Recimo, dosti ljudi ne nosi ustrezne obutve, sploh ženske imajo veliko kračevlje z visoko peto. A lahko taki posamezniki naredijo... Ne vem, si pomagajo s kakšnimi vajami, s katerimi lahko ublažijo posledice neustrezne obutve? Ja, seveda obstajajo vaje, obstaja tudi tako, a ne, vedno tako rečemo. Sej, ok, pač daš stopalo v neke petke, stisnene uro dve. A ne? Če boš ti vse ostale ure dneva imel stopalo sproščeno, pa recimo, da narediš kakšne vaje za raztegovanje vezivnega tkiva, za krepitev mišic na stopalu, boš lahko tle zelo dobro kompenziral. Ne? Bolj je to, da problem, da prideš do te točke, da ne veš, če se ti da maltretirati stopalo. Ne? Ker v bistvu mi zelo velikrat radi rečemo, jesen, joj, veš, stopalo se mi je, toliko se mi je, zdaj ne najdem besede, razvadlo. Stopalo se mi je toliko razvadlo in zdaj jeseni ne morem čevlo gordati. Stopalo se ni nič razvadlo. Stopalo je šlo v svoj osnovni položaj poleta, ne? Ko nimamo čevlov, ko imamo pač neke natikače, japanke, se stopalo razleze. In to je osnovni položaj stopala. Se pravi, mi ne smemo izbirati čevlov, ki oblikuje našo stopalo, ali pa da rečemo, doskata, ne, slišiš kakšno prodajalka, reče, se malo se bojo še raztegnili. Ne, mi ne smemo dati neki pa potem čevle raztegvati z našim stopalom. Mi moramo že kupiti tako, da se pač stopalo lahko giblje znotraj čevla. A ne? In ko enkrat ta občutek dobiš, ko se enkrat stopalo postavi v ta naraven položaj, širok položaj, se ti ne da več ga stiska. Mislim, je to zelo mučno. Ne? Sej verjetno, kakšen bo tudi rekel, sej pač malo potrpim. Jaz iskreno, meni se ne da.
Res se mi ne da. Pol urce imam gor, petke se mi zmeša. Ja, ni vredno. Ni, ne da se mi, res se mi ne da. Stiska me, a ne, to je tako kot kar zdaj, da bi pač včasih je bila moda stezniki. Ne, in so ženske trpele in so imele tistih 40 cm okoli pasu. In ja, pač so trpele, ne, ampak njim je bilo to všeč, njim je bilo to lepo. Jaz si ne predstavljam. A ne, in marsikdo zdaj, ki dela enako stopali, pa če mu daš zdaj okoli pasu, da ga nekaj stiska, bo rekel, ne, to se mi pa ne da. A ne? Ampak mi smo navajeni od mehnega, da nas nekaj stiska. In čim, jaz vidim, kako težav je pri nakupu zdaj ustrezne obutve, ker potem, ki začnejo ljudje kupovati, si še vedno premehne kupijo. A ne? Z večino, ki se pogovarjam, se potem, ko grejo na pač neko ustrezno obutev, jim noga ponovat poveča za dve številki. A ne? Na kaj pa ne smo pozorni pri nakupu obutve? Zdaj, če govorimo o bosonogi obutvi, a ne, bosonoga obutev ima neke štiri kriterije, katerim bi mogli zadostiti, da rečemo, da je bosonoga obutev, recimo, pač, da je bosonoga obutev, da je ustrezna. A ne. Zdaj, bosonoga obutev, filozofija tega je, da je pač tako, kakor da bi bilo stopalo boso. A ne. Se pravi, more biti ustrezne širine v predelu prstov, se pravi, to ne pomeni, da To pomeni, da je v bistvu ta del za prste tak, da ti lahko tudi mečkan daš prstke narazen noter. Se pravi, zakaj? Zato, ker mi, ko hodimo, ne, s tem, ko se prsti razširijo, dobimo večjo podporno ploskev in lažje lovimo ravnoteže. In na določenih a ne, področjih, ko pač stopaš na nek, ne vem, neka tla, ki ima nek nagib, se morajo prsti razširiti. In zdaj, če imaš ti ozak čevelj, to ne moreš narediti. A ne. Se pravi, širina je pomembna. Pomembno je, da je podplat raven. Se pravi, niti milimetra dvignen. Zakaj? Zato, ker čim mi dvignemo pete, to kompenziramo z potiskom bokov naprej, potem s hrbtenico. Čeprav se vam to ne zdi, a ne, je to to. A ne? In mi se naučimo neke pozicije, kadar dvigujemo peto, ki lahko privede, ki ni ustrezna, ki lahko privede do določenih težav, ali je to v hrbtenici, ali je to v kolkih. Potem, pa druga stvar pri tem, ko dvigujemo peto, je, da ponovat vedno krajšamo ahilovo tetivo. A ne? In tle je problem, ker ahilova tetiva, ko je skrajšana, je lahko zelo taka neprijetna nadloga, skrajšana ahilova tetiva, ker je to toliko močna tetiva a ne? In lahko povzroča neprijetne in občutke, bolečine, težave. Potem, tretji kriterij je, da je fleksibilen podplat. Se pravi, da ni trd podplat. To je z enakega razloga, ki sem na začetku govorila, a ne, mi imamo te koščice s tem namenom, da se lahko premikajo. Če imamo mi trd podplat, se pač našo stopalo takole premika. A ne. Na prstke in to. To je vse. In četrti kriterij je oblazinjenost, se pravi tanek podplat, da ni nekega ekstremnega blazinjenja, ker potem zgubimo občutek za tla. In to so te štiri kriteriji, predvsem pa morajo ljudje paziti, če si bodo kupili, to je prva stvar, ponovat si kupijo napačno številko. A ne? Tle se ne gleda, kadar se kupuje pač te bosonogo obutev, se ne gleda v smislu, aha, jaz imam 38 številko, aha, zdaj bom 38 kupil. Ne, meni jaz dobim vprašanje, a so realne številke, a moram eno večjo ali manjšo kupiti. Ne, ne, tako se sploh ne kupuje bosonoge obutve, ampak moraš najprej spoznati svoje stopalo. Vsak od nas ima različno stopalo, kaj to pomeni? Različno oblikovano, različno postavitev prstov, nekateri imamo visok ali pa nizek nart, potem nekateri imajo bolj široka stopala, nekateri bolj ozka in pač obstaja veliko kriterijev. Dolžina stopala, širina stopala, volumen stopala, višina narta, vse to moraš spoznati, potem moraš pa mečkem pogledati, ker tudi podjetja, ki imajo bosonogo obutev, imajo različne modele. A ne? In ne bojo vsi, vsaka bosonoga obutev ustrezala vsem stopalom. A ne? Recimo, ponavad ženske smo tako, a ne? Se pravi, te so mi všeč, te bi imela. Ja. A ne? Ampak meni se je že zgodilo, da te, ki so bile meni všeč, niso bile primerne za mojo stopalo, zato ker je moje stopalo kar relativno široko. Kar pomeni, da moram pač iskati podjetja, ki delajo čevle za bolj širša stopala. A ne?
Ampak to je kar nekaj dela. Ne? Ljudje ponavadi, če smo navajeni 30, 40, 50 let biti v nekem tem, da pač ja, 38 imam ali pa 39, pa grem pa kupam, pa je to to. A ne si mislijo, o, zdaj spet tukaj enega kompliciranja s tem, pa koliko se komplicira. Ne? Ja, se pa ni, ampak ko pa enkrat to usvojiš, je pa velika sprememba. No? Tako da... Ja, se verjetno, če se enkrat posvetiš temu, da spoznaš svojo stopalo, kot si rekla, potem je naslednji nakup toliko lažji. Točno to, ampak to je zelo podobno kot s kožo. A ne? Enako se dogaja pri koži. Imamo zelo različne tipe kož, naše kože se zelo različno odzivajo in ni tako, da pač to, kar meni ustreza, kar se kreme tiče, da bo tudi recimo tebo. A ne? Mm-hmm. Pač to je tako. Ampak za kožo, koža je tle. A ne? Za koži se splača se jim malo posvetiti. Ne? Stopala so itak tam dol, pa so skrita v čevljih, pa je to, pa kaj, do se bo zdaj s tem ukvarjal ni časa. Tako da ja. Kako smo pa recimo, če si nekdo iz kakršnih koli razlogov ne želi omisliti bosonoge obutve, na kaj pa naj smo pozorni pri nakupu neke običajne obutve? A sploh lahko najdemo kakšno, ki je ustrezna? Večina običajne obutve je take, da ima premejhen del spreden del in pač se oblikuje spreden del za prste nekako tako na noter, ne? Ker je pač se nam zdi, da je to lepo. Ne? Mi smo zelo, kako bi temu rekli, fajn bi bilo, da bi normalizirali obliko stopala. Ne? Ljudje doskrat rečejo, grozen grdi so te čevlji. Ampak te čevlji so po obliki stopala našega narejena. In taka so naša stopala. A ne? In pač, ki bomo sprejeli enkrat, da stopalo ni tako, da grejo prstki tako v špičko, ampak pač ja, grejo v neko tako lopatico, široko, kot žabica, potem, ja, težko dam kakšne nasvete, a ne? Ker je tle to tudi zelo različno, recimo, če kupujemo čevlje, ki so športni, je tle mogoče že to, da se mogoče malo večje. A ne? Mi smo navajeni kupovati športno obutev, mogoče eno številko večje. Ampak se pravi, obstajajo mogoče čevlji, ki so malo bolj široki, ki nimajo ne, te Air Maxice, ki imajo tak podplat, ne? Pa tudi ta moda zdaj, ki je s tako platformo. Ne? Jaz pač, ki to zdaj vidim, ne sam, da mi je smešen, meni je to tudi grdomije in tudi nekako rečem, pa kako bom to hodila, pa to lahko naredim glih 10 korakov, ne moram niti hoditi dosta. Ne? Pač tist, ki ne želi tega kupiti, jaz svetujem, da bo potem, ko je doma, recimo, da si ne daje neke oske copatke gor, ali pa tudi nogavice s patentom. A ne? To so vse stvari, ki stiskajo naše prste in onemogočajo, da bi pač nekako se postavili v ta širok položaj in nekako aktivirali. Tako da recimo že s tem lahko zelo veliko naredimo. A ne? Potem recimo poletje imam problema, ne, ker imamo pač odprte čevlje. Odprti čevlji so že avtomatično, če niso kakšni taki, da ti res zvežejo nogo, pa, ne, so tudi mogoče bolj ugodni. Ne. Tako da težko je tle reči, ne, dati nek nasvet dober, da bi rekla, zdaj tega se držite, če nočete bosonoge obutve, pa boste vse naredili. Ne. Jaz bi tako rečem, ne, vsak bo prišel do te točke, ki bo enkrat rekel, zdaj mi je pa mogoče žal, a ne? Če ne prej, na stara leta, ki se pojavljajo težave. A ne? Jaz bom rekla, moja generacija, a ne? Jaz sem generacija tam že 50 let stara, nisem še, ampak sem že zelo blizu. In moja generacija, imajo ljudje zelo velike težave z stopali. In ogromno bolečin, ki jih ustavljajo pri vsakodnevnih opravilih, a ne? Se ne ukvarjajo več s tem, zdaj ritka stoji, pa so trebušnjaki vidni, ampak se ukvarjajo s bolečinami v stopalih. A ne? In ke enkrat pač imaš to v mislih, to je tako, a ne? To, kar donesemo, bomo ja. Pač žel nekoč. Ne? In žal je tako, da za marsikoga bo prepozno, a ne? Ko bojo že take težave, da jih bo težko se bojo težko reševale. Je pa fino, da se o tem čim več govori, a ne? Tudi fino je, da ljudje vejo, da ni samo obutev tista, ampak je nasplošno tudi vadba, celostna vadba mora biti, a ne? Zakaj jaz to govorim v stopalih? Zato, ker se v stopalih zelo malo govori, pa bi rada poudarila to, ampak s tem jaz ne mislim, da, kako bi rekla, zmanjšujem pomen
vadbe za ostale dele telesa. A ne? Še vedno je pomembno, da delamo za stabilizatorje trupa, da imamo močne mišice nog, rok, da delamo za zapestja vaje, da krepimo naša ramena. A ne? To so vse deli telesa, kjer se pojavljajo težave. In pač ja, govorim o stopalih, ker drugi ne govorijo toliko, ne? Pa bi rada na to upozorila, ampak še vedno, če samo kupimo bosonogo obutov, to ne pomeni, da smo mi naredili. A ne? Veliko ljudi si tudi tle napačno predstavlja. Se pravi, nič se ne gibljajo, po možnosti imajo prekomerno telesno težo, zamenjajo svoje čevle za bosonogo obutov in mislijo, da sem pa vse naredil. Ne, ne. Šele v bosonogi obutvi bo začelo stopalo delati. A ne? In tle je treba zelo paziti. Ta prehod mora biti pameten, postopen, ker se lahko pojavijo težave. To je približno tako, kot da greste iz nič treninga v fitness, si naložite uteži in začnete delati počepe. A ne? Zelo podobno je to, ko greš ti iz klasične obutve bosonogo. Zakaj? Zato, ker dejansko daš možnost stopalom, ampak mišice in tkiva še niso tako močna in če imaš po možnosti še kakšen kilogram preveč, vse to pritiska na stopalo, ki pa ni ustrezno, ko bi rekla, v ustrezni kondiciji, da bi lahko to prenašalo. Zato je treba tle zelo, zelo pameten prestop narediti, in tudi delati treninge za krepitev celega telesa. Kaj pa zapestja in dlani? Lahko tudi zaradi neustrezne skrbi pride do Seveda. Nekih težav? To je spet en pozabljen del telesa. A ne? Sploh zelo, kljub temu, a ne? Da je so naše roke, a ne? Tle imamo spet milijavžen koščic, a ne? Z nekim namenom, a ne? Zato, da lahko pač prste uporabljamo, delamo. Ampak mi že pišemo zelo malo. Ne? Včasih smo še v šoli imeli tisto lepopisje, zdaj to če dalek. A ne, zelo hiter se otrokom da računalnike in se v bistvu sam še tipka ali pa tako dela, levo, desno. To je to, kar znamo. Ne? Ta fina motorika je pa šla, po moje, vsako leto je slabša. Ne? Je pa zelo pomembno, da vemo, da je... Za fino motoriko imamo mi v možganih en del možganov namenjen sam temu. In od tega razvoja tega dela možganov je odvisna celotna motorika telesa, ne samo roka. Ne? Tako da se mi zdi, da je pomembno, da se recimo, da mlajši pišajo, da tudi mi starejši mogoče kakšno stvar napišemo na roke, a ne? Kljub temu, da smo navajeni na računalnik in pa da, če že, a ne, večina nas ima tak poklic, kjer veliko sedimo za računalnikom in tipkamo in držimo roko v nekem položaju. A ne? Da se vsaj vmes mogoče mečka naredi pauzo, tako ker, veš, ki so nam rekli, da moraš vsako urco narediti pauzo pa spiti kozarc vode. A ne? Ja. Enako, vstaneš, razmigaš, mogoče se mečkem poravnaš, narediš kakšno kroženje v zapestju, a ne, mečka ne raztegneš prstke, aktiviraš prste, daš fejs na razen skupi, mečkem potalovadi s prsti. A ne? Jaz recimo to na treningu vidim, imam vključen tudi en del za roke, za pestija, prste, pa se ponovadi tisti, ki prvič pridejo, kar malo smejijo, ne? Mogoče malo tako zgleda, ne? Kaj je to kar nekaj, ne? Kaj to delaš s prsti, ne? Kaj je to? Ja, ampak to so vaje, ki so dostkrat zgledajo brez veze, ampak niso brezvezne vaje. A ne? Tako da jaz svetujem vsakmu, ki je velik za računalnikom, da vsem proba narediti kakšne vaje v smislu raztegant prstke narazen, skupi, potem, da se mečken z drugo roko pomasiraš, narediš kakšno kroženje v zapestju. A ne? Kroženja so zelo, zelo fajn, sploh v tistih sklepih, ki so na nek način krožni sklepi, a ne, ki lahko izvajajo gibanje vseh smeri, ne samo ekstenzijo, fleksijo, ampak tudi razna kroženja, rotacije in tako naprej. Kakšne posledice pa lahko opazimo, če mogoče te stvari ne delamo? Ja, to je tako. A ne. Če pogledamo, kje se pojavijo težave na stara leto, so to v sklepih. Noben ne bo rekel, boli me stegno ali pa boli me biceps. Ampak ponovadi nas boli koleno, kolk, hrbtenica, ramena ali pa zapestja. Ne? To so, v bistvu so sklepi, se pravi, te stiki kosti so res problematični in jih je treba čuvati. Treba je čuvati
Hrustanc v sklepih, se pravi, treba je izvajati pravilne gibe, a ne, to so že prej omenile, da je pomembno pravilno izvajanje vaje. Se pravi, ker s pravilnim izvajanjem vaje mi minimalno obremenjujemo sklepe. Potem je pomembno, da vezivno tkivo, ki je v sklepih, da ga ohranjamo elastičnega, in pa mišice, da mišice, ki obdajajo sklep, da jih nekako v nekem sorazmerno razvijamo, ker te mišice dajo neko, predstavljajo neko varovalo, neko oporo sklepom, tako da v bistvu so sklepi minimalno obremenjeni. A ne? In tudi, tako bom rekla, a ne? Vadba je zelo pomembna, ampak ekstremna vadba je pa spet a ne, nek ekstrem, ki ni okej. Okay. Tako, kakor ni okej, da se ne gibljamo, ni okej, da gremo neke ekstreme, a ne? Ker telo je vsem narejeno do neke mere, ne more, nismo železni, a ne? Še železo se lahko poškoduje, kje se ne bojo donašati tkiva. A ne? Se pravi, pametna gibanja, ustrezno moramo pripraviti tkiva, izvajati gibanja tista, za katera je naše telo pripravljeno in pa seveda ohranjati elastičnost tkiv. To je ta stvar, ki jo jaz skozi omenjam. Ohranjati elastičnost, ker nič nam ne pomaga. Veš, mišica je sestavljena tako. Imamo mišico in potem se mišica z tetivo pripenja na kost. In če mi ne ohranjamo tetive elastične, nam nič ne pomaga, če je una mišica taka močna. A ne? Ker bo trgala se tetiva. Ne? Tako da vezivno tkivo je pomembno. V bistvu sem pozvala, kaj si me vprašala. Ne, se mislim, da si kar v redu odgovorila. Ja. No, v bistvu si nam dala tako že kar precej uporabnih nasvetov, pa bi te vseeno za konec vprašala, če bi lahko dala samo en nasvet nekomu, ki si želi izboljšati kakovost svojega življenja, kaj bi mu svetovala? Samo en nasvet. Samo en. Koliko je to težko vprašanje. Lahko dva, lahko tri, lahko štiri, ne enega. Enega. Samo enega. V bistvu samo eno življenje imamo in običajno veliko ljudi se šele na koncu, ki je vsega konc zaveda, koliko se je vse preveč bilo enega sekiranja, enega traumatiziranja za nepomembne stvari. A ne? Ampak v bistvu, to je taka floskola, a ne? Dajmo uživati življenje, uživajte vsak dan, vsak trenutek, ki ti je podarjen, ga moraš v bistvu jemati kot neko vrednoto, kot nekaj, da se zavedaš, da pač v bistvu ta trenutek se ne bo več ponovil. In ne preveč resno vsega jemati. Se mi zdi, da se včasih mečkem preveč smo strogi, pa preveč zahtevni sami do sebe in zahtevamo in vsako stvar, ki naredimo, ne, ni dovolj dober. Joj, pa to bi mogel tako narediti, pa to bi mogel. Dovolj dober je bilo. Za tist trenutek je bilo dovolj dober, pač ja, probajmo uživati vsak dan maksimalno. Alenka, hvala za sodelovanje in vse dobro tudi v bodoče. Hvala za povabilo, mi je bilo veselje. Meni tudi.